Bog vas blagoslov, začenjam z našim Janezom, ki nam je včeraj poslal pošto, da ne se gremo cepiti, da je s cepivi vse v redu in da ni mogoče skriti stranskih učinkov. Ja, to ima pa res prav, jih res jih ni mogoče skriti. Tlele imamo eno študijo od z 2. novembra, Detection of Graphene in COVID-19 vaccine. In tale možakar španski je Detection of Graphene in ko je ta z mikroromanovo spektroskopijo. Almeria, Španija, 2. november 21. Dr. Paulo Campra, Madrid. Tlele bom pogledal 76 strani. Pa Janez, povej, kam ne ti pošljem, ne vem, zdaj ti kar na vlad predsednika vlade pošljem tale dokumenta, kam, ne vem, soš pri mene v glasu. Vsa cepiva je šel testirati in vseh cepivih noter so tale hidroksita, ne, ki povzroča krvne strdke. Moram te obvestiti, da sem jaz dal javno kazensko ovadbo za Evropsko medicinsko agencijo. A ne? In to že 29. prosinca. Prvi mesec letos, 29. januar. Zaradi polisorbata 80, ki je dokazano povzroča neplodnost. Janez, lej, zmagoslavno dviganje rok s povečanimi prsti, stisnenimi ustnicami in glava porinjeno med rame. Dej, obrn se na Boga. Kdor stiska ustnice, je že zagrešil hudobijo, piše v pregovorih. Jaz se ne bom šel cepat, zato ker zaupam teti pehti in domačim pripravkom. Tako da, če Janez misliš, da boš dobil še 5 milijard od Rockefellerja, od Rothschilda, zaradi tvoje oblasti, željnosti, boš koliko ljudi slovenskih še žrtvoval. Ebo, naj te Bog blagoslovi, da boš dobil malo modrosti in da bo slovenski narod se končno odrešil svetovnih satanistov. Če si pa ti med njimi, se bo pa Bog tudi tebe rešil, zelo malo. Toliko tem, koliko si seznanjen za varnostjo cepil, si pogledaj pri tem le možakarju. Slovenci, Bog se ne so smeli. Blagoslov sem.